Světa u severské kombinace Rasnou 2016, takže aktuální mistr světa, aktuální mladinský světovní prvák u nordické kombinaci Tomáš Športník, ali Lakonika Križnar in Tomáš Športník z Vagrata, Tomo Inelizajle Tune, ali Lakonika Križnar in Tomáš Športník, tole tekmo dobita, rekli smo da sta tiha favorita. Imamo informacijo, da je Tomáš Športník skočil 57,5 metrov, 57,5 meters, 57,5 metrov Tomáš Športník. Tomáš Športník in Nika Križnar imata daljavo dolgo 111,5 metrov. Maja Vtič in Tine Bogataj imata daljavo dolgo 111,5 metrov in mislim, da seveda na koncu zmaga izzivalec. Samo še preverimo. Ja, 111,5 metrov. Še uradno potrditev, kdo je zmagovalec pete tekme mešanih parov. Imamo torej uradno informacijo, da je izzivalec tisti, ki tekmo dobi, torej sta kralja mešanih parov 2016, Nika Križnar in Tomáš Športník. Takže výhra dnešní závod Nika Križnar a Tomáš Športník. Říkali smo, jsou favoriti, takže tichí favoriti, no to so dneska udělali. Rekli smo, da sta ticha favorita in to jim danes uspelo. Drugo mesto Maja Vtič, Tine Bogataj, tretje mesto Julija Kukenen in pa Jaka Hvala.